V Paradi plesa, edini oddaji o plesu na slovenskih televizijah, si oglejte reportažo z državnega prvenstva v latinskoameriških plesih, ki se je odvijalo v Radljah ob Dravi. Zapomnili pa si ga bomo po izjemno lepih oblekah plesavk in nepričakovanih rezultatih. Plesalo je 56 parov in dobili smo 8 državnih prvakov. Parada plesa vsako drugo nedeljo zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.